Spoštovane gledalke in gledalci, lepo zdrav še z ene oddaje Župan za vas, ko je v našem studiu dr. Aleksander Jevšek, župan Mestne občine Murska Sobota. Dobrodošli še enkrat več. Takole se srečujemo skoraj vsak mesec, kaj ne? Ja, veliko zadovoljstvo mi je in tudi veselje, da lahko pozdravim tudi vse gledalke in gledalce vaše televizije. Ko smo bila nazadnje tukaj, slab mesec nazaj, takrat še proračun občine, Mestne občine Murska Sobota ni bil sprejet, zdaj ste ga že udejanili, brez težav, brez nekih prepirancij, kot radi rečemo. To pa zato, ker je bil seveda strokovno narejen, ker ste pravzaprav upoštevali vse tiste dejavnike, faktorje, ki so zaobseženi v tem res rekordnem proračunu. Je to res, se moram prvi vrsti zahvaliti svetnicam in svetnikom, ki so resnično prepoznali namen tega proračuna, ki je v 44% investicijsko usmerjen, kar pomeni, da skoraj od 28 milijonov, kolikor je težek proračun, če temu tako rečemo, 44% namenimo investicijam v našo mestno občino. V prvem branju so bili nekateri predlogi, nekatere pobude, mi smo to uskladili z svetniškimi skupinami in potem, seveda, kot ste sami ugotovili, če je proračun dobro pripravljen, če je dobro predstavljen, potem tudi ni takih težav pri njegovem sprejemanju. Bi se pa rad seveda tudi zahvalil svojim sodelavkam in sodelavcem, trdo smo delali novembra in decembra do prvega branja in po prvem branju, da smo proračun pravilno strukturirali, da smo ugotovili, kje so možnosti sredstev, ki jih bomo dobili v proračun in to uravnotežili z izdatki, ki jih bomo imeli. Značilnost tega proračuna je, kot sva že prejšnji oddaji povedala, da skoraj 7,5 milijonov evrov črpamo evropskih sredstev. Tudi tukaj je v ozadju veliko dela. Pogosto takrat, ker sem pač prvi mandat župan, mi kateri od mojih kolegic ali kolegov, ki imajo že več izkušenj, povejo, prej kot v 3 letih ne boš nič delal, in točno to je to. Ko nastopiš župansko funkcijo in pričneš udejanjati svoje ideje in ko greš preko vseh procedur, ki so potrebne za črpanje evropskih sredstev, preko 3 letih nimaš šans, da postaviš bagerje na teren. No, sedaj mi smo to naredili in z velikim zadovoljstvom ugotavljam, da nam projekti tečejo, da jih bomo razvijali naprej in tudi zahvaljujoč sprejetem proračunu lahko sofinancirali 20% delež, kajti 80% evropskih sredstev dobimo praktično neodplačno. Torej, proračun je pa obstal, če temu tako rečem, tudi v tistem delu, ko govorimo o socialnih transferjih. 9,6 milijona približno je sredstev, ki jih namenjamo za ljudi. Zato pravimo, da ima ta proračun, da je to proračun za srcem. Govorimo o socialnih transferjih, subvencijah, od vrtcev do vode, do kanalizacije, do šolskih prevozov, šolskih malic, starejših, ki si ne morejo sami plačevati, dom starejših in tako dalje. In še mislim, da je potrebno poudariti, da velik poudarek v tem delu proračuna socialnih transferjev posvečamo športu. Športu namenjamo kar 1 milijon 200 tisoč evrov v tem proračunu. 50 tisoč evrov več za letni program športa, skupno 300 tisoč. Razpis sem ravno danes podpisal, gre ven. Poleg tega pa seveda investicija, ki smo jo zagotovili, da jo bomo letos naredili, to je razsvetljava na nogometnem štadionu Mure. Upam, da in želim si, da seveda bo prva tekma v prvi ligi pod reflektorji, pa tudi če ne. Namen je v bistvu ta, da se omogoči boljše pogoje za delo v tem našem priljubljenem nogometnem klubu, ki ne samo, da ima odlično prvo ekipo, ampak je v ozadju tudi veliko mladih, ki vsakodnevno trenirajo in bodo lahko od spomladi naprej tudi trenirali na novi umetni travi, tako da resnično želimo pogoje vzpostaviti takšne, kot si jih zasluži šport. Torej, proračun socialno noto bova rekla, pa vendar najpomembnejše so zagotovo investicije, kar nekaj velikih vas čaka. Nekatere že izvajate, tudi vreme vam je naklonjeno, recimo paviljon Expo, ki ste ga dobili na razpisu gratis, kaj ne? Mislim, da so gradbena dela že v
teku, kolikor vidim, ko se mimo peljem in se pravi s polno paro že mesec februar oziroma januar. Ja, zdaj prva faza paviljona, to je postavitev 5 elementov paviljona, se zaključuje. To, da je gratis, je res, ampak daleč od tega, da bi bil pa gratis, ker v njega vlagamo veliko evropskih sredstev in tudi nepovratnih sredstev, ki smo jih dobili od Ministrstva za gospodarstvo. Seveda 20% zopet v tem projektu, kot rečeno, že nekajkrat vlagamo sami. Od celotne investicije, ki bo poleg paviljona letnega zunanjega kopališča na jezeru in pa motoring parka, športnega objekta, torej 700 000 vlagamo lastnih sredstev, celoten projekt je pa vreden okoli 6 milijonov. Kar pomeni, da se preprosto povedano splača vlagati v to in Soboška Kamešnica kot atraktivna točka in projekt Vrata v Pomurje dobiva z paviljonom Expo zdaj že prve urise in prvo podobo. Jaz računam, da bomo nekje v sredini februarja imeli tako imenovan odamaš, se pravi, ko bomo zabili smrekso na vrh strehe in potem seveda sledi pa tisti najzahtevnejši del izgradnje paviljona, ki se ne bo videl na zunaj, ampak od znotraj. Ker od znotraj pa dajemo vsebine, ki bodo z multimedijskimi atrakcijami, če temu tako rečem, z gostinsko ponudbo privabljale ljudi v Pomurje. To, kar se pogostokrat nam dogaja, ko nas kdo vpraša, kam pa naj grem, to želimo odgovoriti v tem paviljonu in na ta način dvigniti regijo na področju turizma, ki je izjemno perspektivna gospodarska panoga, predvsem zaradi tega, ker imamo izjemno lepo naravo, ker imamo dobra vina, dobro hrano, pa ker smo dobri ljudje, pa še zelo varno je pri nas. Doktor Aleksander Jevšek, koliko sem jaz razumel tudi strategijo, morda dolgoročno, v tem paviljonu ne bo samo mesta za mestno občino Murska Sobota kot Vrata, ampak da bo tu nekako sodelovanje tudi ostalih županov oziroma ostalih občin z dežele ob Muri. Se pravi, da boste verjetno tudi tu neke podpogodbe verjetno napravili in da bodo oni soudeleženi, kot recimo rečemo v turizmu gre Slovenija na neki sejem, gre na neko predstavitev, tako bo verjetno tudi v tem primeru. Glede, to je že od vsega začetka zgodba, ki je pomurska zgodba, regijska zgodba. To ni zgodba Murske Sobote. Čeprav smo ponosni, da to stoji v Soboti kot regijskem središču, ampak pogostokrat se še zdaj pri katerem županu pojavlja skepsa, ja, to vi za sebe delate. Daleč od tega. To delamo za regijo, mi želimo biti regijska destinacijska organizacija, kjer bomo promovirali celotno regijo. In okoli 20. februarja odhajam s predstavniki našega razvojnega centra v Bruselj, kjer bomo predstavili našo regijsko turistično ponudbo in publikacija, ki smo jo naredili že pred časom, ki promovira regijo, je naslov te publikacije v angleščini Why Pomurje? Zakaj Pomurje? Ne zakaj Murska Sobota? Ker Murska Sobota kot taka je izjemno lepa, ampak je na nek način za turista premalo, on želi več. In če želimo mi celostno ponudbo dati, kjer bo turist 3-4 dni, teden dni ostal, potem moramo skupaj nastopati. Jaz mislim, da je pred nami velika odgovornost in hkrati tudi naloga, da ponudimo turistom Pomurje kot celoto, kot povezane dele od Radgonskih goric do Jeruzalema, Lendave, Goričkega, Ravenskega, kjer imamo kaj pokazati. In mislim, da je to v preteklosti bila mogoče pomanjkljivost, da smo se preveč zapirali v svoje vrtičke in potem seveda ni razvoja, ni preboja. To ni seveda edina investicija, o kateri sva sedaj govorila. Morda se dotaknete še tudi drugih velikih investicij, pa potem bova šla kar na nekatere konkretne stvari, ki se bodo v tem letu. Ja, gledajte, v bistvu v naslednjih dneh nas že čakajo pogajanja z prijavljenim izvajalcem za izvajanje drugega dela prve faze prenove mestnega središča. Od drevoreda Martina Lutra, ki smo ga končali v decembru, pravzaprav v novembru, decembru lanskega leta, sedaj prehajamo na Trg Zmage in dela se bodo pričela, vrednost del je nekje okoli pol milijona, mogoče nekoliko več. Ureditev skratka celotnega območja okoli spomenika za potmi vred in potem nekatere tudi cestne infrastrukture v delu proti Zvezdi. Mi želimo, da bi bila ta faza zaključena do 9. maja. Rok je zelo kratek.
ker je takrat tradicionalna proslava, ki se tradicionalno udeležuje tudi ruski veleposlanik in pa veleposlaniki ostalih držav, katerih pripadniki so sodelovali v drugi svetovni vojni pri osvoboditvi Pomurja. Upam, da nam bo uspelo, gre za precej smel načrt, hkrati vzporedno pa potekajo seveda še detajli za pričetek največjega dela tega projekta urejanja mestnega jedra, to je območje od Zvezde do Sodišča, ki bo tudi precej vplivalo vsaj v fazi izgradnje na našo dinamiko gibanja in tukaj bomo seveda pozivali skozi na potrpežljivost, kajti ljudje imamo radi spremembe v infrastrukturi, nikakor pa nimamo radi, če nas kdo moti pri našem vsakodnevnem gibanju. No in zdaj, ko so že ravno pri tem, še enkrat ponavljam, promet na Slovenski ulici bo enosmeren, ne zapiramo mestnega središča, postavljamo nekatera parkirišča, ki bodo omogočala gostincem, trgovcem in tako dalje, da se bodo lahko njihove stranke pripeljale v bližino trgovine in na ta način tudi, da bo posel živel, ker na ta način bomo ohranili mestno jedro. Če bomo zaprli mestno jedro in odsekali ponudnike gostinskih, trgovskih storitev in ostalih obrtniških storitev ljudi, potem nismo naredili nič. In zadnjič, ko smo imeli priložnost sodelovati pri odpiranju trgovine Müller, ki se je vrnila v mestno središče, smo se ravno pogovarjali o tem, kaj še narediti tega, da bi ljudi še bolj privabili nazaj v mesto. In jaz sem na zadnji seji mestnega sveta predlagal, torej naročil, bolje povedano, mestni upravi, da pripravi spremembo odloka o urejanju prometa v Murski Soboti, in sicer tako, da bo parkiranje zastonj 1 uro v samem centru mesta, govorimo o Slovenski, Staneta Rozmana, Kocljevi, Trgu Zmage, ob sobotah pa popolnoma zastonj. To bo sicer pomenilo nekoliko manjši priliv sredstev v proračun, ampak moramo gledati dolgoročno. Dolgoročno pomeni pa, če bo ljudje v mestu, če bo trgovina in obrt zaživela, večji priliv v občinsko blagajno. Tako da jaz mislim, da je to tudi en od ukrepov, izmed množice ukrepov, ki bo pripomogel k temu, da bo več ljudi prihajalo nazaj v center mesta. Je pa, oprostite, je pa to proces, to se ne da premakniti z premikom gumba, ampak proces, ki traja leta. Da ste razvojno usmerjeni, da ste investicijska občina, so prepoznali tudi drugi. Ne nazadnje greste v finale ali pa v mali finale, bova rekla, 12 najbolj razvojno usmerjenih občin v Sloveniji. Mislim, da je v začetku februarja podelitev, potem tudi ustreznih priznanj in vsega drugega. Torej, med 12 najbolj, ne bom rekel razvojnimi, ampak v razvoju občinami ste že in verjetno se nadejate še boljšega rezultata. Ne glede na to, kakšen bo končni izid, me veseli, da so tudi organizatorji, to je Gospodarski vestnik, prepoznali to, kar se dogaja v Soboti. Ne samo z vidika občine, ampak tudi z vidika gospodarstva, z vidika širšega razvoja infrastrukture, gibanja, gospodarskih kazalcev, ki so tudi merilo tega, kako se uvrstiš pri tem, ne bom rekel tekmovanju, ampak pri izboru. Kakorkoli, mi smo počaščeni, da smo se uvrstili med 12 od več kot 200 občin v Sloveniji. To je vzpodbuda in pa seveda tudi nam daje upanje in pa optimizem za naprej, da delamo v pravi smeri. Ker bodimo odkriti, pogostokrat ljudje iz okolja, v katerem živimo, ne opazimo sprememb, ki se dogajajo. Največkrat nam to povedo drugi, ki prihajajo not. In to je pravzaprav tudi nek način signal, da tudi sami malo prepoznamo naš razvoj, našo kakovost življenja, ki jo imamo tukaj v Pomurju, kajti kakovost življenja na vseh področjih res ni še najboljša. Veliko je še potrebno narediti na področju sociale, dvig minimalnih plač in tako dalje. Ampak to, kar imamo mi tukaj v Pomurju, tisti, ki veliko hodimo po svetu, znamo še kako ceniti.
nekaj prireditev, ki že so bile v letošnjem letu, ne nazadnje tudi dogodkom, koledarju, Zavodu za turizem, kulturo in šport občina namenja veliko sredstev, vsaj ko se malce primerja proti drugim občinam. Nekaj že za vami, najprostovoljca ste razglasili, mislim, da pred kratkim obeta se najšportnik oziroma najšportni dogodki v začetku februarja. To je sestavni del vsega in odraz, da tudi na tem področju skrbite. Ja, glejte, jaz bi se kljub temu stavil, kljub temu, da je dogodek že bil, najprostovolec je postal gospod Olaj, dolgoletni poveljnik in še sedaj aktualni poveljnik Občinske gasilske zveze. Vse življenje pravzaprav je posvetil prostovoljstvu in še ostali nagrajenci, ki jih namenoma ne bom posebej izpostavljal, ker najprostovoljci so tudi tisti, ki so v anonimni vlogi in pomagajo iz srca. Zaradi tega mogoče včasih občutek glih ravno ni najboljši, da izločamo izmed množice prostovoljcev nekatere, ki izstopajo. Ampak naj ostane tako. Jaz se želim zahvaliti vsem tistim, ki pomagate na ta način tudi mestni občini in pa občankam in občanom, da lažje prebrodijo težke situacije. Bodi si materialne, pa tudi ne samo materialne. Tudi takrat, ko so osamljeni, ko rabijo pogovor, ko rabijo pomoč, da nekoga pripeljejo do zdravnika, da jim pripeljejo hrano na dom. Skratka, prostovoljstvo spodbujamo v mestni občini in se še enkrat kot župan zahvaljujem vsem, ki pomagate. Ja, dogodki. Glejte, v letošnjem letu se bo odvijalo kar precej odmevnih dogodkov v našem mestu. Mi smo se dogovorili skupaj z lastnikom dirke po Sloveniji, da bo ena izmed ciljev prva etapa, torej cilj prve etape, ki bo potekala po Pomurju, del tudi po Madžarski, v Soboti. Gre za kolesarsko dirko. Gre za kolesarsko dirko, ja, ki pravzaprav je mednarodno prepoznavna, na Eurošportu jo prenašajo. Gre za helikopterske posnetke naše regije in mislim, da to odlična promocija, zelo odlična promocija naše regije širom po svetu, ne samo po Evropi. Drugi tak dogodek je pa Evropsko prvenstvo v nogometu vinarjev. Na videz se to sliši nedolžna prireditev, ampak ta prireditev ima svoje ime. In sicer mislim, da je lansko leto bilo to organizirano v Nemčiji. Tam je obiskalo to prvenstvo nekaj tisoč obiskovalcev. Mi si tudi obetamo ta dogodek, torej finale, polfinale in finale v juniju mesecu v Soboti. Odločitev je že padla, pogovarjali smo se z organizatorji. Obetamo si torej velik obisk, že za samimi ekipami prihajajo okoli 500 ljudi iz vse Evrope. Poleg te športne note je pa to tudi kulinarični in vinarski dogodek, ki bo potekal po Sloveniji od Goriških Brd preko Ljubljane, Maribora, konča se pa v Soboti. In smo zelo ponosni na to. Ne nazadnje, če so tu res vinarji, tisti ta pravi, še zmeraj nekako Slovenija je majhna na zemljevidu vin. Pa ne zaradi slabe kvalitete vin, ampak enostavno zaradi zgodb iz preteklosti, slabega morda reklamiranja, lobiranja in tako naprej. In to je zagotovo priložnost, da tudi spoznajo prekmurska, prleška odlična vina. Ti, ki bodo tukaj, kot ste dejali, dr. Aleksander Jevšek, to je kulinarično vinski dogodek potem. Seveda je težko primerjati velike države, Španija, Italija, po količini proizvedenih vin, ampak upam si trditi, da so naša vina bistveno boljša po kakovosti in to se vedno bolj ceni. Ne kvantiteta, ampak kvaliteta. In manj in tisto dobro. Morda takole pravijo, da ljudje velikokrat pozabimo, kaj je kdo povedal, kaj je kdo naredil. Ne pozabimo ali ne pozabijo pa ljudje, kako so se nekje počutili oziroma kako so se ob tebi počutili. In kot ste dejali, zraven odlične kulinarike, tu smo ljudje odprtih src, dobrega srca, ki radi. Morda v preteklosti celo smo preveč dali, kot smo sprejemali. In to je atribut oziroma adut, ki lahko tudi prepoznavnosti. Ampak tega nas ne sme biti sram. Poglejte, če smo dobri ljudje, odprti ljudje, zakaj nas bi bilo z tega sram? Veste, jaz ko pogostokrat zadnje čase zaradi zasedanja odbora regij hodim v Bruselj. Težko srečaš v Bruslju človeka, ki te pogleda v oči, kaj da bi se še nasmejal. V Soboti težko srečaš človeka, ki to ne bi naredil.
celo se pogovoril s tabo. In to je kakovost življenja, ki jo ne znamo ceniti, ker se nam zdi, da je sama po sebi dana, pa ni. Morda za konec najnega današnjega pogovora vprašanje, ki smo v letu volitev, tako državnozborskih kot lokalnih. Dr. Aleksander Jevšek, kot ste dali, 3 leta ste potrebovali za realizacijo nekaterih stvari. Meni osebno bi bilo povsem logično, da nadaljujete, da boste seveda vztrajali še v enem mandatu, seveda volitve so tiste, ki bodo o tem odločale. Pa glede na to, kako se je Murska Sobota, pa mestna občina Murska Sobota razvila, dobesedno razvila in spremenila v vašem mandatu, so verjetno tudi občanke in občani nekako pričakujejo, da boste še enkrat stopili v krog za župana mestne občine Murska Sobota. Poglejte, o meni se zadnje čase veliko govori, da bom poslanec, da bom minister in tako dalje. Na nek način je to človeku godi. Po drugi strani pa moram seveda povsem odgovorno izjavo dati, da ne bom kandidiral za mesto poslanca v državnem zboru, da pa seveda sem zavezan ciljem, ki smo si jih zadali tukaj v mestni občini Murska Sobota. Sam sem prepričan, da bi moral županski mandat trajati 5 let in maksimalno biti omejen na 2 mandata. In potem konec. Kajti župan ali pa županja lahko v 10 letih pokaže, kaj zmore in kaj je sposoben in kaj se da narediti. 3 leta so premalo, 4 leta so premalo, tako da mene seveda zavezujejo projekti, bom pa odločitev sprejel, če bom čutil pri občankah in občanih, da imam podporo, ker to mi daje potem samozavest in če bom čutil, da sem tudi izvoljiv. Verjemite, da te vaše izjave bodo vesele občanke in občani, mestna občina Murska Sobota in vsaj jaz tako mislim, da ne bo težav. Leto še dolgo, veliko še za postoriti, ne glede na vašo končno odločitev, pa seveda želim veliko uspehov v letu 2018 še naprej. Hvala tudi vam.